Po prvem pisnem roku, rezultate drugega še čakajo, bo, kot kaže, na Višji strokovni šoli Grm še nekaj več študentov kot preteklo leto. Tradicionalno je največ zanimanja na študijskem programu, ki se najbolj intenzivno povezuje s kmetijstvom, to je upravljanje podeželja in krajine. Pričakujemo bistveno boljši vpis na študijskem programu gostinstvo in turizem, tudi zaradi kar lepega števila tujih študentov, ki so pokazali interes za študij pri nas. Ostajajo pri svojih treh študijskih programih, ki so v lokalnem okolju in širše že precej prepoznavni. Letošnje študijsko leto pa prinaša s seboj tudi kar nekaj novosti. Iz leta v leto resnično krepimo kakovost in pa izvedben kurikul, to pomeni število dogodkov, vključevanje zunanjih predavateljev, strokovnih ekskurzij, naravovarstvenih taborov, skratka to krepimo iz leta v leto, tudi letos imamo kar smele načrte v tem smislu. V študijskem letu, ki se ravno kar izteka, so krpko povečali intenziteto udeležbe študentov na tekmovanjih, na katerih so že dosegli zavidljive rezultate. Najbolj ponosni pa so na to, da odgovarjajo potrebam lokalnega gospodarstva in turizma. Morda je še največje vprašanje, kako za svojo kariero nadalje razvijajo študenti oziroma diplomanti naravovarstva. Študenti gostinstva in turizma in upravljanja podeželja in krajine pa absolutno so. To izkazuje tudi anketa, torej mi vodimo tudi evidenco zaposljivosti z našimi diplomanti. Še vedno pa je možen vpis na izredni študij na številne druge izobraževalne programe.